Dame in gospode, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. V nedeljo bo največji štajerski praznik Martinovo in Martinovanja se začenjajo že jutri, no jaz pa sem ta trenutek pred vrati, lahko rečemo legendarnimi vrati, pravzaprav vrati stanovanja družine Silver, kajti poklicala me je gospa Silver, s katero sma v zelo, zelo dobrih odnosih in je rekla, da je pri njih Martinovo poseben dan, da se tu pravi en poseben obred in zato sem seveda pred temi vrati, pa bom kar pozvonil. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni gospod Silver. Dobar dan je bil, tako da bom zaprl vrata in bo dalje, dobar dan. No, kaj se bo ti? Kaj se o, zis... Milan, zdravo, jaz ga povabljam, malo bo tu, veš? Dobar dan, gospa. Dobro, kaj je? Kaj s tabo? Nič. Kaki praznik je Martinovo? Vse splošni ali naš, družinski? Ja, se malo je tudi vse splošni. Ja, te pa idi k mami svoji si spakiraj pa v tam vabi ti. No dobro, se jaz bi praktično samo spremljal, nič ne bi. Dobro, Bogu se še brno pa svoj rit nesel vun, ja, takrat bo dobro. Herman, bolj lepo te prosim, če sem ga povabila, čist malo bo samo. Ja, res, dobro, tako da me ni, no. Ja, dobro, kaj imaš ti z njim? Kaj imaš ti z njim? Ja, no, vse... Kaj si rekla? Nič. 5 minut si lal tu. In to je tudi vse. No, dobro, vse dovolj samo, da vidim, kak, da jo razložite, gospod Silver, kak vi Martinovo praznujete. Tako bi moral to vsaki Slovenija, oziroma Štajer, zelo, vse pa v knjigah, vse piše. Vino se krsti, krst se opravi. Jaz kot glava družine sem Martin in krstim vino, mlado vino na balkonu, ob tem seveda, da poteka... Na balkonu? Na balkonu, sigurno ne bo v dnevni sobi pri 35 stopinja. Balkon lepo se lufta, tam je normalni 4 stopinje in to se veni dela, ne? Tako se delalo včasih, kaj mislite, da včasih se pet zakurila pa se vino krstilo. V kleti, vete kakva temperatura je, tako je v kleti malo približno na balkonu mi. Samo da na žalost pač ni te plesni, ne? To še nisem uspel ustvariti, sem pa trs že posadil, da po zidu gor rase na balkonu recimo, ne? Pa ob tem, da se opravi, kaj se tudi pravi ta prava taka štajerska hrana, se pravi krajinska na tanko narezana, zelhanega malo čist na tanko pa sir v kockah, da se... Aha, nekdo zvoni pri vrati, še kdo ja, no, je pohabljen. Kaj jaz gledam, da sem gluh ali kaj? Ja, to moja stanovanje poznam zvonec. Kaj je s tabo, zdaj kdo še prišel? Nič, njam jaz, Herman, s tem. Odpri vrata. Ej, monče, imam polne roke. Dobre, jaz se spr. Dobar dan, gospod, pice sem prepelo. Kaj si prepelo? Ja, pice, dve družinski, dve mali, tako naročilo piše. Ja, samo piše. Kam si prepelo ti? Kam? Ja, ste vi Silver, ne? Ja? Ja, no... Čakaj samo malo. Glede na to, da otroci ne segnejo do telefona, kaj si ti pice značajno naročila? Ja, juhu, kaj so že tu, Herman, smisla, da bi se malo že pokrepčali pred tem samim... Herman, krajnske sem pozabila. Kaj si? Zelhanega tudi nimamo, mami sem dala včeraj, sirega pa imam gaudo. Pa kako gaudo, kaj ti zgledam, ko zafiksano nizozemsko tele, ali kaj? Kako gaudo? Kdo mi pice plače zdaj? Koliko so pice, tu imaš pa zginjate, na vidim. Pice na Martinovo, čuti, pa jaz meni se mora... 45 euro. Ja, kaj si, kaj vam smešno, kaj? Ja, malo, no, pice na Martinovo. Koliko je 45 euro? Ja, če za dve družinski zraven. Kaj nimate vam posudi? Tu imaš 20 pa zgin, da te najvim za Martinovo špica. Herman, sem jaz dala zraven. Mir! Mir sem rekao! Vsi na balkon, grem se oblečit. Oh, kaj ta banda zmešana, čuješ? Kaj si ti noši na Martinovo, ne? Aha, torej... Na balkon, kaj ja torej? Na balkon si, kaj ja torej? Ja, dobro. Milan, ve za tebe, sem stuniko naručila, da pa ni, kaj... Kaj? Ni problem. Kaj je? Ja, kaj je, Herman? Na balkonu ste! Ja, se sma praktično že na balkonu, ja. Nič ni, gospa Silver, se pa... Ja, ja se pravičujem, ja. Ni problema, ni problem. O, gospod Herman, to pa... Lej, mama, božiče! Stop. Dobre, baba, kaj si, ti si nora, kaj si? Kaj ti, to ti tvoje mladi mamo, ti kaki božiček? Kaki božiček? Kaj vidite, kaj sem rekel, slepci? Še enkrat grem. A Martin je, tak da če bote otroci. Tiha! Mama! Pš, mali, Martin pride! Ja, kaj pa ima košaru? Kaj? Nič, Herman! No, gospod Herman, jaz bi prosil, če lahko z obredom nadaljuje. Kaj ti prosiš, kaj ti prosiš? Po kratki gremo dan za obred, ker ste mi živce poželili vsi skupaj ti zraven. Tu je sod, tu not je tako imenovana sveta voda. Zdaj to sveto vodo jaz, Martin, krstim v vino. Daj kozarce, da mi živce poželili. Ja, to je to, drugače oko traja. A meni zdaj 2 ure tu z vami banda, frnamana. Gospodinja spije tudi. Ne, aha, se natoči, ja. Herman, kaj bi jaz lahko malo fantike dobila? Kaj? Malo fantike, veš, da jaz nimam rada čisto. Potem, ko je sveti Martin krstil vodo v vino, mlado, bi ti malo fantike noter. Kaj lahko grete za otroka ita strico, malo? Ja, stopte z mano, pridite malo dva. Ne, zaprl balkončka, ita malo se ima z mamici, moram nekaj povedat, ve? No, ja, gospod ita, Silver, ja. Če bi vseeno, torej dame in gospodi, do naslednjič, ne pa pridi fantika, pridi sedmico do fantika. Ni benica, pa vendar vas nikomu smrdi. Pridite, otroka, držite si dolo uhice.